Včeraj smo bili na mestu, tako da smo imeli nekaj časa, dobro smo se spočili, to kot prvo. Malo smo pa tudi splanirali pot za naprej, oziroma malo smo pogledali, kaj še v Armeniji za videti, in se ugotovila, da imamo dovolj časa, da gremo še tlele na en vulkan. Tako da zdaj se bo z tega prelaza mičkan nazaj dol spustila v tem, kjer smo prišli, ker smo ga včeraj spustila, oziroma predvčerajšnjem. Tako da bomo lahko šli ta vulkan pogledati, pol jutri pa verjetno pol nazaj čez prelaz na drugo stran. Pa naslednjim stvarem na poti. No, vračamo se tja, kjer smo bili danes zjutraj, oziroma zdaj že dva dni. Ker do tega vulkana je bila ful slaba cesta, nekaj časa sva se trudila, potem sva prišla pa do enega klanca, kjer sva ga komi speljala in se odločila, da ima smisla, da greva nazaj in kako sva pa obrnila na tem klancu, pa boljš, da ne razlagava, ker ni bilo niti najmanj prijetno. Malo adrenalinsko. Ja, jaz sem roko kazala, no. Tako ne obrne in kar nekrat je ena sprednja guma bila v zraku. Tako da, ja, no, glavno pač smo živi, ampak ja, ni bilo pa prijetno. Tako da so se obrnila in gremo zdaj nazaj, kjer smo bili. Sva se srečno obrnila. Prelaz Selim povezuje severni in južni del Armenije, ki jo ločuje gorska veriga Vardanis. Cesta nas pripelje na kar 2410 metrov nadmorske višine in velja za eno najlepših panoramskih cest v Armeniji. Le nekaj metrov pod najvišjo točko prelaza si lahko ogledamo Selim Karavanseraj. Gre za manjšo kamnito zgradbo, zgrajeno leta 1332, ki je služila kot počivališče in prenočišče za trgovce, ki so blago prevažali preko svilne poti. Smo se ogledali karavanseraj. V bistvu je res kar zanimivo, notri je res mrzlo in temačno, vse je skamna narejen, tako da res kar zanimivo za pogledat. Sploh je bila pa zanimiva izkušnja, ker sta bila spredi tudi dva domačina, ki sta prodajala domače izdelke in sta bila res zelo prijazna, vse sta nama dala za probat, pogovarjali smo se malo, ker smo se lahko z novo angleščino, res sva se prijetno, sprejeto počutila. Tako da pa se tudi en med kupila v zameno, ker so jo tudi lahko poslikala in posnela in sta bila res tudi dobrovoljna. Zdaj se pa spuščamo dol z tega prelaza. Ja, gremo proti mestu Areni, oziroma ja, proti zahodu in ne jugu. Sicer nama je kar žal, ker je jug ful lep,
šla v Armenijo, so spet izbruhnali neki vojaški spopadi med Armenijo in Azerbajdžanom. Sicer se že par let kregajo glede enega ozemlja, ki je trenutno v Azerbajdžanu, ampak tam živi večina Armenicov. Tako da se že zaradi tega kregajo, poleg tega hočejo Azerbajdžanci narediti do svoje enklave, ki je na zahodu Armenije, neko pot, cesto, s čimer se Armenci seveda ne strinjajo. Tako da ja, že par let to poteka, ampak res da je par dni pri nas midva prišla, so pa spet se začeli kar spopadati, veliko ljudi je umrl. Tako da raj ne bomo na to območje rinila, ker so tudi zvedla, da so vse ceste razen glavne itak zaprte, tako da tudi ne bi mogla nič videti, tudi če bi hotla malo izvinati vsodo. Tako da žal bomo ta del spustili in šli direktno proti zahodu. Samostan Noravank leži v ozkem kanjonu, ki ga je ustvarila reka Amakhu. Zgrajen je bil v 13. stoletju, pod znam pa je predvsem zaradi visokih klifov pečnate barve, ki ga obdajajo z vseh strani. Drugače pa tudi zanimivo, drugi smo mi zdaj vsaj 50 km stran od tistega območja, kjer potekajo spopadi med Armenijo in Azerbajdžanom, pa so vidi, da že kar zelo veliko vojakov in kakšnih krajših konvojev, no. Tako da očitno te njihovi spopadi niso tako nedolžni. Drugače se pa mi zdaj naprej peljemo proti severu, smo se obrnili, se pravi počas stran od teh spopadov, da nas gremo proti enemu samostanu spet. Sam samostan naj ne bi bil spet nič posebenega, ampak se bo tam zelo lepo v ozadju vid gora Ararat, ki je v Rusiji, ne v Rusiji, v Turčiji. In ja, zato gremo tja, upamo, da bo lepo videti. Sva pa že drugače kar malo utrujena od vsega, od vseh ogledov in vožnje in dela pol popovdne. Tako da ja, upava, da bova jutro potem lahko tam na mestu, da se nam vsaj voziti ne bo treba, pa da bova lahko v miru delala. Thank you.
smo najdeli en dober prostor tukaj na nekih poljih, oziroma bolj na pol eni puščavi, že skoraj samo neko grmičevje, pa tako. Imamo pa lep pogled na goro Ararat, pa za nami je tudi en samostan, ampak smo pa odmaknjeni od vsega šundra in turizma, tako da bomo jutri tlele z veseljem še en dan ostali, oziroma cel dan ostali in se končno malo spočili. Smo se pa prepeljali mimo tega samostana in je na parkirišču so najo kar začeli ljudje nekaj slikati, pa na eno tabelco, pa pa se s kemperjem slikati. Pa nama res ni bilo jasno, kaj se zdaj spet dogaja in potem, ko sva ven stopila, sva ugotovila, da je slovenska skupina, ne vem, s kjero agencijo so potovala, ampak seveda se jim je ful dober zdel, da je slovenska registracija prišla do Armenije. Ja, ni jim bilo čisto jasno, po kakšni poti sva prišla, pa koliko časa sva rabila, pa tako so imeli kar vprašanja, na katera nisva znala odgovoriti, no. Je pa to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Ja.